in dobrodošli na Nikodemovih večerih 41. po vrsti. Kako se je sploh vse skupaj začelo, pater Tomaž? Kot današnji že 41. večeri po vrsti so se začeli ob koncu drugega Vatikanskega koncila. Takrat je Medškofijski odbor za študente začel organizirati predavanja za neformalno izobraževanje študentov. Zdaj pa slišim, da se bolje slišim. Tako, to ime se je pred nekaj leti preimenovalo v Nikodemove večere. Iz kakšnim razlogom? Kajti Nikodem je tista svetopisemska podoba osebe, ki je zvečer po noči prihajala k Jezusu in se o njem pogovarjala o veri, o življenju, o smislu bivanja in delovanju. Mi smo se tudi zdaj zvečer zbrali tukaj, prav z istim namenom, da bi se spraševali o temeljnem pomenu človeškega življenja. Letošnji Nikodemovi večeri se bodo odvijali v obliki okroglih miz, predavanj pod naslovom Dialog. V dialogu s strokovnjaki, vami, spoštovano občinstvo, bova Nikodemove večere povezovala pater Tomaž Mikuš in Mojca Perat. Nikodemovi večeri bodo potekali od 19. do 29. novembra v veliki dvorani Teološke fakultete. S pričetkom vsak večer ob 7:30. Zanimive teme, priznani strokovnjaki, glasba in veliko dialoga. Vas povabim, da prisluhnemo Božji besedi iz Svetega Evangelija po Luku. Ste kdaj pomislili, da je večina grobišč in morišč v Sloveniji še neoznačenih? Poznate prikita grobišča in morišča? Poznate zgodbe, ki so vam jih pripovedovali na skrivaj, ker so bile pripovedane? Kaj so vam vaši predniki prikrili iz zgodovine mogoče vaše družine? Lahko skozi dialog presežemo bremena zgodovine. Letošnje Nikodemove večere pričenjamo s to temo – preseganje bremen zgodovine, o kateri bo spregovoril današnji gost. Najprej bi vas vprašala, če mi lahko na kratko poveste bistvo današnjega predavanja. Dober večer. Ja, zgodba je razmeroma enostavna, pač poskušal bom povzeti tiste, recimo, trenutke, ki se v slovenski družbi dajo razbrati v prelamljanju za zgodovino. Se pravi, gre na en stran za spoznanje bremena, na drug stran pa za tiste energije, ki obetajo. Jaz mislim, da tej skupnosti eno blažjo prihodnost, se pravi, ni pa posebne bližance. Ne, se pravi, če spravo jemljemo kot razbremenitev, kljub vsemu je breme tako veliko, da je pred razbremenitvijo pač treba marsikaj postoriti. Eno tako elementarno opravilo je resnica, drugo elementarno opravilo je soočenje s sabo ali pa s človekom kot bitjem precejšnjih skrajnosti. In naslednja zgodba, ki se na tem gradi, je pa zgodba o, recimo, enih takih elementarnih vzgojnih prijemih, ki Slovencem kdaj manjkajo, recimo kot so sočutje, lepo vedenje, vljudnost, malo ljubezni in tako naprej. Mene pa zanima, kakšno bi bilo breme sodobnega človeka, naprimer sodobnega Slovenca, oziroma kako bi lahko to breme premagal? No, gledajte, jaz mislim, da je pač ta totalitarni blok, ki leži nad Slovenijo, še nekaj dosti predelan. Mi nismo kritično obsodili ne nacionalsocializma, ne fašizma, ker pač en totalitarizem drugih dveh ne more soditi, kar se pa tiče enega realnega ali pa spusta iz teh titofilnih blodenj na realna tla. Je pa seveda tudi še kar nekaj težav.
Tako da bi rekel, če malo povzamemo, smo Slovenci v eni fazi verske vojne, ne se pravi verske vojne med normalnostjo, ki jo je Evropa zgradila z helenizmom, krščanstvom, renesansom in tako naprej, in s to barbarsko zablodo, ki jo pomeni ta totalitarni vdor. Tako da ljudje, ki pač branijo pravico velikega vodje, da se lahko ubija Evropa in krade, in s tem branijo eno novo vest, ki jo je revolucija prinesla, so v spopadu z temi, recimo z etiko 10 zapovedi ali pa, kot pravi Tine Hribar, z etiko zlatih pravil življenja. Se pravi, mi imamo preprosto, poskušamo te, jaz bi rekel, verske fanatike, titofil ali pa titofilne norce pač spraviti nazaj v normalne evropske okvire. In pač to je klasičen položaj za eno dinamično versko vojno. Kako bi pa svetovali, naprimer, Slovencem, ki se še zdaj obremenjujemo z nekaterimi obdobji po pretekle zgodovine, kaj bi lahko naredili, da bi končno se lahko zazrli prihodnost? Veste, kako se ni, jaz mislim, da pojem Slovenci je malo preozek. Če vzamemo pri nas, imate danes na naslovnici Slovenskih novic člankov o partizanskem poboju Romov. Dialog, ki je potreben, je najmanj še z Nemci, Italijani, kot vidite tudi z balkanskimi brati. Imamo kar nekaj pogovorov za opraviti. Tako da to je zgodba, ki je precej širša. Slovenci imamo pa tudi v njej svoj del odgovornosti. Tako da zlasti, če upoštevamo, da je recimo če ocenimo 100.000 mrtvimi na slovenskih tleh, jih je pač večina ne Slovencev. Tako da tukaj se pravi, je precej za postoriti, precej smo že postorili, jaz tukaj ne bil kaj dosti pesimističen, ampak se pravi, kakšnih bližnjic pa tudi ni. Počasi in pa z nekaj, recimo, profesionalnega dostojanstva, etičnega in pa z vero človeka, ki je sposoben. Jaz mislim, da nam mnogi primeri dokazujejo, da se tudi najhujše udarce usode da preživeti. Jaz sem Mojca. Aha, si študentka? Ja, končujem fakulteto za družbene vede. Aha, me zanima, kaj tebi pomenijo Nikodemovi večeri? Kaj mi pomenijo? Ena vrsta izobraževanja. Zmer so kakšne take zanimive teme, ki je malo povezano, se mi zdi, vera, tudi, recimo, družbene zadeve, politika, medsebni odnosi, različne stvari, takih, ki na fakulteti ponavadi ne slišiš, pa tudi, premalo vemo, vedno se kaj novega naučimo na teh stvarih. Pa si se že večkrat udeležila teh večerov? Lani sem tudi bila, ne na vseh, seveda predavanjih, ampak na kakšnih takih, ki se mi zdijo zanimiva. In splošni vtis? V redu. Tak zanimiv način, vedno je dosti tudi možnost vprašanj, recimo, teme so zanimive, na zanimiv način predstavljene. Predvsem meni se zdi to zanimivo na teh Nikodemovih večerih, da ti se prav nekako ti podajo, kako bi nek kristjan živel v sodobni družbi.